Harvi in peščeni grad. Harvi je na plaži gradil velik peščeni grad. Valovi so mu ga ves čas podirali, a Harvi ni obupal. Vnovič in vnovič je začel graditi, ne glede na to, kako pogosto ga je morje podrlo. Njegovi prijatelji so ga spraševali: "Zakaj vztrajaš, če ti ga valovi ves čas podirajo?" Harvi se je le nasmehnil in rekel: "Čeprav se moj grad podre, se vedno naučim kaj novega. Na koncu bo stal še močnejši." Po mnogih poskusih je Harvi uspel zgraditi trden grad, ki ga valovi niso mogli več podreti. Bil je ponosen, da je vztrajal in da ni obupal. Dragi otroci, vztrajnost prinaša uspeh. Tudi če nam na začetku ne uspe, se iz napak naučimo ter postanemo močnejši. Nikoli in nikdar ne obupajte. Le poskušajte znova in znova in znova. Zagotovo vam bo uspelo. Srečno!